Vse vas lepo pozdravljam v naši župnijski cerkvi apostolov Petra in Pavla. Vsako leto na svoj način nas v praznične dneve pospremi naša glasbena šola in melodije, praznične melodije, nas tako lepo povedejo in popeljejo v praznike, pobožajo naše duše. Ob današnjem koncertu se lahko spomnimo nekega reka, ki pravi: če mi zapustimo praznike, prazniki zapustijo nas in nas pustijo prazni. Veselimo se prazničnih dni, veselimo se nocojšnjega večera, veselimo se pesmi, veselimo se sporočila življenja, miru in ljubezni, veselimo se lepega družinskega življenja. Lep in bogat večer vsem voščim, vsem delavcem glasbene šole, vsem učencem, gospe ravnateljici, zlasti pa tudi vsem vam, ki ste danes tukaj, in vam želim, da se lepo počutite v naši župnijski cerkvi v tem lepem večeru. Iskrena hvala za uvodni pozdrav, gospod župnik Jani Maksimilijan Tušak. Božič, za mnogi izmed nas najlepši del leta. To je čas družinske povezanosti, prijateljstva in vsega, kar nas radosti. Malo po malo nas je tudi letos že prevzelo praznično vzdušje. Če pa temu še ni tako, si srčno želimo, da bi se vam to zgodilo nocoj. Na nocojšnjem koncertu, ki mu radi rečemo kar koncert za dušo. Ta večer ni večer velikih besed. Naj nocoj govorijo melodije prazničnih pesmi, tople oči in prijazni nasmehi. Thank you.
Božična čarovnija je tiha, ne slišiš je, jo pa občutiš. Veš, da obstaja, zato verjameš vanjo. Oče, mati, pa tudi otroci vedo, kakšno veselo, vznemirljivo, nestrpno pričakovanje prevzame družino, ko čaka novega družinskega člana. Advent pa je veliko več kot rojstvo bratca ali sestrice. Je veselo, upanje polno pričakovanje vse človeške družine, da se rodi otrok, ki bo prinesel luč v našo temo, cilj naši brezciljnosti in upanje naši negotovosti. Naj bo čas letošnjega pričakovanja tudi za vse nas čas upanja na prihodnost, ki nas bo navdahnila z dobroto. Thank you.
Božični večer preživeti z družino je lahko večer pesmi, ki ogrejejo več kot le naše telo. Ogrejejo naša srca in jih napolnijo z melodijo, ki traja večno. In prav trenutki preživeti z družino so trenutki radosti, ki dajejo vrednost našemu življenju. Ne glede na to, v kako napornem življenjskem tempu smo, kako zelo polni so naši urniki, mora biti družina vedno na prvem mestu. To je prostor, kjer se začne in vse konča. Družina namreč pomeni občutek varnosti. Imeti nekoga, na katerega lahko, ne glede na vse, vedno računamo. Je prostor, kjer lahko delimo svoje težave. Družina pomeni spoštovanje in odgovornost. V zdravi in ljubeči družini se družinski člani med seboj spodbujajo in si pomagajo. Družina daje upanje, oblikuje vrednote, moralo, ideale in vero. In ne glede na to, kaj vse se nam dogaja v življenju, je družina vedno varen pristan, kjer se počutimo srečne in ljubljene. Thank you.
glasba nas razveseljuje in bogati naše posebne trenutke. Glasba pa tudi združuje. Omogoča nam, da doživimo enaka čustva. Ljudje smo po srcu in duhu povsod enaki. Ne glede na to, kateri jezik govorimo, kakšne barve smo, kakšen je naš izraz ljubezni in vere, glasba vedno dokazuje, da smo vsi enaki. Glasba pa je lahko tudi uteha in tolažnica v trenutkih življenjskih preizkušenj. Zato zaupajmo v moč glasbe in jo odprimo srca, da lahko vstopi v globine naše duše. Thank you.
Hvala za obisk in mirno noč vam želimo.